2000 evrov bruto plače, pa redna zaposlitev, pa 2000 evrov bruto plače. O, oh, hej, kaj pa ti? Ma, zamudil sem malo. Ja, ne, nisi. Važen je, da prideš enkrat med 7 pa 9. Kaj? Pozni tak eno uro prezgodan. Ej, prvi dnevi so zmer najtežji. Prič, prehod se z mano. Samo eno vprašanje, še nisem odprl SP, je to problem? Ne, ti si itak dobil pogodbo za polni delovni čas za 18 mesecev. In pa, če je zadovoljstvo obojestransko, ti bojo pa še podaljšali. Kaj? Jaz lahko dobim pogodbo za stalno. Ja, sem jaz kot novin zdaj naj bi gli kuhu kavec, pa raznašu pošte po upravi, ne? Ah, kaj s tabo? Tukaj takoj začneš delati na top projektih, super ekipo. Pa mi si sami kuhamo kavo. Škaj, sem star 27 let, ne? Tako da nijem zdaj glih 15 let delovnih izkušenj, ne? Ej, sploh ni panike. Vse se boš tukaj naučil, pa še badija boš dobil. Badija? Kako misliš badija? Kaj je to? Ja, to je prijatelj, sodelavc, mentor, nekaj takega. Ja, sem to pol pomeni, da je ful enih pravil, pa procesov, pa kodeksi oblačenja. Ne. Čeprav smo veliko podjetje, si pri nam lahko ful samo svoj. Tak, kot se najboljš počutiš. No, pretiravati ni treba. Ne, res super, ja, veš, kaj krožeš med oddelki več mesecev in pol na tak način ugotoviš, kaj ti najbolj leži. Žan? Jo že vem, kateri del mi najbolj leži. Sej to za 2000 evrov bruto plače poveš, ali? Čekaj, koliko? 2000 evrov bruto plače? Fleksibilen urnik, pa za 18 mesec sem tukaj, pol z možnostjo podaljšanja, pa za polni delovni čas, pa brez izkušenj sem. 2000 evrov bruto plače? Pa dobro, kaj si pa ti gledal, kaj si se prijavljal?